zadnje par tednov smo v Sloveniji videli ogromno protestov. Vlada namreč zgleda pozabila na Ukrajino, pozabila na upokojence, pozabila na Korošce. Mogoče protesti niso prava rešitev in mora vlada samo vzeti bilobil. Poleg teh smo videli tudi protest sobaric hotela Bernardin, ki pravijo, znebiti se nas želijo, kot da smo smeti, čeprav ne vem, kako bi se jih na ta način znebili, ker so one tiste, ki smeti nesajo ven. S takimi protestnimi slogami v mislih smo vam pripravili današnjo rubriko. V današnjem top 5 pa pol imam za vas top 8 slabih protestnih sloganov. Dajmo začeti številko 8, ki gre takole. Preprečimo globalno segrevanje, tako da prenehamo uporabljati karton. To sporočilo bi delovalo bolje, če ne bi bilo napisano na kartonu. Številka 7. Nehajte jesti živali, raje jejte njihovo hrano. Številka 6. Ločimo cerkev od države. Razen, ko gre za dela proste dni. Gremo na številko 5. Covid ne, obstaja. Če bodo na katerem protestu pravopisne napake, bodo seveda na tem. Številka 4. Legalizirajmo splav. Vsaj, če si ujet na samotnem otoku. Številka 3. Ne dvigujte le naših pokojnin, ampak tudi popuste za upokojence in naše vreče z živili. Številka 2. Dol s kapitalizmom. Več znakov na www.dolskapitalizmom.si. In slab protestni znak številka 1, ki gre pa takole. Homoseksualcem imam že polno rit. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook. Tako da, le urno, le urno.